srce, dizaj ni to, ne? Nisem dobila dopusta. Kmeta je spet noseča, že petič in moram vse njene prispevke povziti. Res, mislim, jutro snemam neki s piščanci in med kurami bom celna. Ej, stara, kje si ti? Bezda, že 100 let te nisem videla. Dej vse se, no, ne stojit le, kaj ni po bo. Sada si nam pa šla, smo že mislila, da to sploh ne. Jaz sem kom je našla, kje ste sploh zvohale tole jebo? Ne, nisi, pa to je total odfukan plac, kaj se hudi žurina. Čakaj, še nikoli nisem bila tukaj. Ne, prvič. Ti sploh ne veš, kaj zamujaš, ne? Jaz sam še sem hodam, ti rečem, ni boljšega. Ej, a boš za začetek eno tekočo specialiteto? Kakšna tekoča specialiteta? Šnopc. Moš probati. Nujno moš probati, ja. Šnopc. Dejno. Ne, no. Dejno, viš kot dobro zapeče po grlu, ne? Ma ni govora. A kaj boš sukca pila, kaj? A? Dobre, enga. Ej, model. Model. Dej še 4 porcije te nuričnice. Zino, povej, kaj ki delaš, kje si? Kje si nam zgrila? Si zelo ljubljena, a? Ja, sem ne še koga. Kaj pa je z unim tvojim, kako mu je že ime? Borut. Borut, ja. Kaj z njim? Ma, daj pozabi. Debil pizda, res. Ono najprej mi kao 2 meseca, pa ovaj, kot me ima rad, pa koliko je on zaljubljen, pa ne paš vse, ne? No. Pol ti pa jaz dripca najdem struko. A veš, skoro? Z Mojco. Mojco. Spod Kraškovo Mojco. A de njih? To fračo, ali kaj? Ja, pač kaj makar. Ja, punca žgunca. Živjeli. Pizda. Zgodno se ga začele babe žgati. Ker ne ga žgejo, bojo pol bolj mehke. Se mi zdi, da si ti še bolj mehek. Daj, kaj spet čez dan navidaš. Ej, šefe, dej še 20 v resnici pa čist brez veze. Za ta šico oni hotel mene ucuriti za 300 evrov. Ne se je. A si morate misliti za 300 evrov, mislim, kada dnar si jedem? Se ti bim še dala, ne? Ja, skor, ja. Dej, niste normalne. Jaz moram delati jutr. Dej, dej, se že ful zgodi, do. Pa čakaj, a boš rekla, da imaš reden job, ali kaj? Ja, valjda. Ne, neko glupo fotkaj, brez veze. Opala, ja, lejo, ti še smo delaš komunikinka, kaj? Aloh, nehaš. Pa itak me nekaj ne zanima preveč, no. Pa malo se že tudi prestara, ampak, lej, vsake tog cajca me pokliče ta fotograf, ne, bivši od Peti. Pa kaj še ni star za tako glupo sto resnic? Lic, jaz ti me ono fotka. Lica, sem jaz vedela. Bom rekla. Jaz moram srce. Kje bo je sploh skrit tukaj? Lej, tam na potu. Jaz ga spomniš na nekaj leto, ne vidim to žurko, ko bom bila medina.
Hvala lepa. Si jo dobro brisala. Hvala me tako gledaš, prasica. Vem jaz, kaj ti hočeš. Kurca, imam skokr hoče. Aaaa! Zdaj srana. Vrhnati pečka smrdljiva! Ne bi se kdo smrdljivo. Ta veba je ful zanimiva. Oddajate neko lesbično energijo, a podera tipe enega za drugim. Daj, gremo, preden se mi čisto fuka! Pa masa. Čau, Zina. Pet naprej. Čau, Vic. Kaj zdaj? Nač, mi je že kaj. Sam še opremo, spakiram pa prijem. Čau, Mija. Pa, Zina, ti si? Ja, hudo stara. Da se sedla zraven mene. Hej. Ti bom pokazala svoje nove fotke za portfolio. Mi jih je naredil en čist hud italijanski fotograf. Fulvio, se veš, kar je, ne? Niso hude. Ja, v redu so, ja. V redu? Stara, te fotke so čist hude. Ti sploh veš, koliko lajkov sem za tole dobila na fejsu? Pa na šutingu je bilo čist naprav res. Prav ful sem se imela dober. Sploh ti ne znam povedati, koliko je bilo dober. A ja, pa Fulvio mi je obljubil, da jih bojo v eni italijanski reviji objavili in pol me je še na večerjo pelil, v Asa. Res ful je bilo dober. A na večerji? A da ni, no, vse skupi. V glavnem, v agenciji so mi rekli, da jih bojo v Pariz pa v London poslali in da imam baje ful hude šanse, da dobim job manekenke ali pa kaj fotomodel. Zato je res hude dizajner javiš. Stara, to je čist hodov, kar se mi dogaja. Pa še ful čutam, da mi brata. Mislim ready. Gremo. Joj, to vama moram povedati. Na tem šutingu je bila ena čist huda maskerka, ki je 3 leta študirala v Ameriki in ona je takoj zaštitna na obraz. Res, tako je lepo, kako na Amerika radiš. Res, ona mi je čist uničila obraz. Pa sem mogla še 3 dni hodati k svojim kozmetičarki. Zdaj, pa se ti veš, kaj vama povedati? Pa sem pa jaz njemu kar rekla, ej. Če ti misliš, da bom jaz s tabo šla na parti, pa si se pa malo zmotil. Kjer mu delaj? Promogla bi ga videti, kakšen je bil, tak je bil. Ma čist najzrazi tebe v res, kjera beda.
Se bomo mi še dolg vozili? Kakšnih 15-20 minut. Top lokacija je res, ste videli. Sem velik boljš, kot tist, ki mi je zanč primzik predlagal, ker moram, mislim, zadi pa ploki. Blic, misliš, da je tam kakšni klopi? Kaj smo sicer sabo tam, sam, če bo fulinga marčesa, bolj jaz ne moram delati. Pa Dragica, ona pride s svojim avtom, ona sploh ve, kje je to. Ve, ker sva bila skupina ogledna. A Dragica bo delala? Ja. Super, bo šlo vse hiter. Ona te po redu. Ne vem. Meni se zdi, da se je zadnje cajte sploh ne da potruditi, tako kot da je čist vsejen. Še zanj sem jo srečala v mestu, pa sem jo na eno kavo povabila, pa mi tako čist hladen rekla, kao, da nima cajta, da se je ful nekam odi. Mislim, halo, za kavo ima pa človek, ja vedno cajt. Mislim, jaz, če kdaj srečam kakšno prijateljico ali pa kolegico v mestu, jaz jo vedno povabim na kakšen drink, sploh če jo ful dolg cajta nisem videla. Joj, kaj se mi pa zanj zgodile? Kar je model. Veš kaj, mene je foter prosil, če mu eno flašo šnopca tle vzamem. Boste vidve tudi kaj? Kva ti pa je to čist nehigienično, bila da kakšno infekcijo fašo ima kaj? Kaj? Ti? Ne. Ok. Dobro dan, gospa. Imate mogoče kaj domačega šnopca? Ne. Kaj pa tole? To ne je za take pamžek, sti. Wow. Ja ne vem, pol bi pa tole flašo prosim. Bogat ni jaz sem pa mže. Tule je za ta pravga dejsca, ne pa za tacga pamža šmrku, kak sti. Pober se mi spred oči, da na okej narobe. Ne razumem, kaj pa bi lahko bilo narobe? Zari zarukani. A ni šnopca za fotra kupu? Kaj? A ni šnopca kupu? Ne. Thank you.
Res je lepo, ne? Je dober, ne? Klej bomo res hude fotke naredili, bo vsi narad padli. Sam jaz sem se tole čist drugač predstavljala. Ti pa stranišče tukaj? Ej. Blic, kam bomo pa lulat hodili? Mislim, jaz ne bom šla lulat, ker tja nekam za drevo. Vse ne morem. Blica, ste zihr, da tle ni nobenih klopov, ker jaz res ne bi rada kakšnega vnetja dobila ali pa kaj podobnega. Sploh pa ne zdaj, ker moram biti ready za tujino, se veš, koliko mi to pomeni. Dej nekaj že težiti s temi klopi, namaš se za otanom, pa bo vse v redu. Eno, vse se bom, samo otan mi tudi lahko kakšno alergijo spusti, veš? Za kva si ga pa pol sploh kupla? Lej, ali alergija ali pa klopi, zdaj se pa odloč. Kva ti pa je, Zina, se ti nač nočem. Sam pač ne bi rada imela nepotrebnih problemov s kožo. Sploh se pa slikamo sam za modno jasno. A misliš, da je kdo kdaj v Parizu že slišal za modno jasno? Mislim, zaradi njih si pa res ne bom karijere uničila, da se bom jaz zaradi njih taki nevarnosti izpostavljala. Halo! Ja, v redu je. Bom rekel Dragici, da ti eno naravno kremo proti klopom prinese. Ti jo pa nehi provocirati, kaj je tako bolj nadarjena, kaj ti. Jaz da provociram. No, vidiš, Zina, kakr nekaj govoriš tja o tri krasne. V resnici pa sploh ne veš, zakaj se gre. Je že v redu. Se gremo jaz malo sprehoditi, da pa klopa izrihti ta. Čau, či. Super, Dragica. Sam sem pa res vzela najdražjo kremo od vseh, ker se mi jo ne da. Sem vedel, da se lahko zanesem na te. Ja, itak takoga. Ja, res je srce. Sam miš pliski, pa moram tole povedati. Taka zmišljavanja, kot kamijo prizali. Zadnji čas je že zelo dobro nisem doživela. To se eno dobro ja. Ne, ne vem, kdo bo še toleriral te njene muhe. To je malo tumača, se strinjaš. Tako je. No, se vas ja. No, se vidimo tukaj. Važi. No? Čau, čau. Čau, čau. Maršu, pičko, mater. Ja, poslušaj, jaz sem stvari nesem na set, pa prijem nazaj. Pizda, kjera kretina. To je zadnjič. Zadnjič. Kje pa je Blic? Zina, ti še zmeri kadiš. A veš, da to ni dobro za tvojo kožo? Prav nikoli se ne boš zresnila, ne? To, da se tako obnašaš, da ne bo nikamor pripeljala življenja. Srčki, aj že panika. Evo, dragica, še dobro, da si prišla. A imaš kaj pred klopom? Veš, jaz si ne upam s tem avtanom mazati, ker se bojim, da bom kakšno alergijo dobila ali pa kaj. Pa te šutingi na prostem, to je čist bad, res. Še ta Zina me skus nekaj zajbava. Ona mi sploh ne verjame, da bom šla v London pa v Pariz delati. Oh, a veš, kdo te bo zdravila? Fulvio, sem imela šuting z njim, čist je bilo hudo. No, kar lepo počas, Mija. Bomo vse lepo uredili, pa bo vse v redu. Aj prav? Živjo, Zina, kako si, kje si? Dragica, ste zihar, da bo to v redu? Garantiram, da bo v redu. Smo zadnjič na Bledu snemali eno reklamo z Tajo. A veš, kjera je Taja? Taka je zmagala na supermodelu. No, in ona ima tudi blazno občutljivo kožo in sem ji pol to dala in je bila zelo zadovoljna. Sam, Ljubica, a veš, da ti pa moram povedati, da imaš pa ti dost boljšo postavo kot Taja. Res? Noro, dobro zgledaš. Ja, hvala, draga. Kaj mi že bi jaz tebe zdaj kar tako malo hvala, ali kaj? Ne. No, daj, zdaj se pa lepo s to kremo namaš po vse tipi topi, boš videla. Okay.
No, Zinči, kako si? Po starem. Pa ti? Še kar ustrajaš? Ja, kaj čem, Zina. Takšno je življenje. Tak je life. Torej, vidve sta popolnoma nedolžni, zasanjani kmečki dekleti, ki bi radi bili nekje drugje. Radi bi šli nekam drugam. Tukaj vama je dolg čas. Vidve bi radi bili na dvoru, obkroženi z razkošjem, snupci. Ja, ti bo skos malo bolj seksi, boš imel eno suho slamco v ustih. Kaj, Zina? Kaj se režiš? Slamco, pizda. Ej, jaz se trudim, da tle nekaj naredim izvaju, ti se me pa režiš. Pa še vreme me jebe. Mislim, pa kaj misliš, kje si? Med unimi svojimi klošarji, a kaj? Kle resno delamo. Sorry, blic, sam ta slamca me malo zjebala, no. Dej, nadaljuj, nam se več smejala, obljubam. Okej, okay. Se je zgodi, eh? Se je zgodi. Torej, kje sem ostal? Na dvoru. Ja, ja. Na dvoru, ja, točno. No, ta slamca je super. Pol bomo probali pa še dve ekspresiji. Najprej strogo ukazovalno, potem pa še rahlo prestrašeno, okej? Okay? Okej, okay, kaj je zdaj spet? Kako bomo prestrašene, pa ukazovalne naenkrat? Zakaj me ne poslušaš? Ti sem rekel dve ekspresiji. Najprej strogo ukazovalna, potem rahlo prestrašena. Jasno? Ja, no. Dragica, lahko začneš pripravljati masko. Okay? Preden začnemo šutingom, bomo se prav najprej probali to strogo ukazovalno. Okay? Kaj vama ni jasen? Ja, lej, no. Kaj? Ja, zdaj. Kaj pa je to zdaj? Blic, kdo sta? Kako ne jaz vem, kdo sta? Misliš, da poznam vsega kmeta ozreja, kakle v kot pohosti skače. Dan, gospoda, vama lahko kako pomagam? Pa te je pomagal, a? A už ti, a? Už ti? Lahko nekata, prosim, bomo vse uredili, sem povedal, če... Koga bomo uredili, Šmarkovic? A? A veš, če ga je ta trava? Pa vse tukaj ukuje. Ne veš, a ne? Proklet, Šmarkovic. Koga je? Zdaj se zbava. A? Zdaj se zbava. A? Zdaj se zbava. Kaj je debila, kva brada? Poberta se uno hosto, skršta pa šapa nas pusta na mir. Pa si slišal Vintler, baba z jajci, tega pa še nisem videl. A veš, ti si tudi, a? Pokaž jajca. Nehi. A lahko nehata, prosim. Lahko nehata. Vse bomo uredili, sam poveta, kaj bi rada. A koga bi rada, Šmarkovic? Tebe. Ne vem, kva pa ti misliš? Zina, na tak način domo načešči. Mogoče bi bilo bolj, da bi začeli z bolj konstruktiv. Koga je, pokovci? Ste se malo ohladili? Koga je, hm? Koga je? Pizdova materna kmetava.
Lazarska, debilna pizda. Kjero ću vam ta paru, Vintler? Tulek. Ta staru. Pusti joj! Paš, kaj ću... Paš, kaj ću... Zagrli! Njihi! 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 Pička im je materna. Pička im je materna. Kje je pa dragica? Mija? Kje je dragica? Blitz? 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 Thank you.
Mrtvuje. Kaj hočeta? Zina, kaj hočeta? Ah!
to bo zapravo šnopc. Koga se pa greš, Vintler? A sem ti že prav lepo rekel, da zgin flaše za šnoc pripraviti? Proklet voluhar šmrkov. Tim zbav te oslerije z glav. Proklet šmrkovc. Poslušno, ven morava prit, a razumeš? Če ne, naj boste ubila. A štekaš? Ko bova pa ven prišli? Še ima reč ne morava. Ko bova pa naredile? Zber se. Vem, kva bova naredile. Morava se... Prekrite pavi. Prekrite pavi.
bave. Zdaj vam bo pa Vintler pokazal, koga je tudi prav ded. Kurvica. Niki! Še en je klenek je, a bi rada, da naj usliš. Greva, preden še un moron pride.
Dragica je mrtva. Franzl und ich sind Ubernus. Thank you.
Priti, Francel, no. Pomagajte, pomagajte, ubiti me hoče, vse jih je ubil. Otrok moj, koga se je pa tebi zgodil? Manjak, manjak. No, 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 le počasi, le počasi. Ne, kle, nekje, kle, v gosti. Le počasi, tle nobenka ni. Pa ni normalen! Francel, kde si?
zabavijo, kurbo, vrecaj! Pust me, brezica! Master! Pust me, bič me ti materna! Auža, šmrkava! Zvite me, da ne boš nekako ušla! Auža! Vrecaj! Zdaj te bom pa dobu, prokleta kurba. Nimaš več kam.
glasa boli. Bio ten cajc mi je tam. To su te kurče veseljače. Benga feelinga za biznis. Viš da sproh kaj je ven iz te vukojeve ne hodio. Kaj predstavlja si ono ta stara, na bošti. A dva, na porno parki. Ne vem, kje si to ta staro najdu. Šnopc je pa ubitačan. Voli ti kurac za to staro. Randomo ona se ga šnopca, ona je u meni, količina. Ali mi dobro narvan s tega vlećamo. Zdaj je huj šnapca. Boka kasina. Je še zlup. Stari, pa za to je kurčeva srna. Nekaj sva zbila. Ko so zgazla. Fak, je živa? Fak, ne vem, da ti pogledaj. Čak, stari ded, mogoče ne smejo premikat. Ne, po moje ne diha. Fak, ubilo sva jo. Kaj bo zdaj naredilo? Koga v šklicu? Pa kva cviljaš? Kva se treseš, pičkica? A škle čakal se štreso, dokler policija ne pride, ali kaj? Tole najmanj 10 let čuze. Koliko smo šnopca požaril? A? Koliko smo kavka v nos dal? Jaz ne grem nazaj sedeti zaradi ene prafuktene kmetice, ki je vsaz blodnak lepo hoste hod. Sem kva vas zdaj naredilo, ne mora kar spizdit. Ja ne, zvleč jo nekam gor v hosto. To je te kurče in vukojebe nite kam bena v najdu. Promoš, fotr me bo bol čez vez za to. Fukam bo v hosto. Ajde, mu te dvigan. Gdje dvigam te noge, Grinta, kom še tebe u liku? No, pizda se. Gremo, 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 gremo. Fak, stari, živa je, živa je! Znači već, koja je? Greva.
Življenje je tisto, kar vsak človek dobi. Pravijo, da vsak otrok je lep, ko se rodi. Življenje je tisto, kar dela nas ljudi. Vsi bi radi živeli in fino snemili. Življenje je tisto, čemur moč obežati. Zadnja bliža se ura in smrt črna trka na vrata. Na koncu življenjske smo poti in gradov v oblakih večni. Življenje je tisto, čemur moč obežati.